En lep pozdrav vsem skupaj. Moje ime je Leticia Fortin, z vami sem iz kanala Z energijo živim in za vas snemam zanimive in različne video vsebine iz energijskega sveta, mojih izkušenj, mojega pogleda in pa tehnik, s katerimi si lahko pomagamo, da razširimo svojo zavest. Včeraj sem govorila s prijateljico in v bistvu me je ta spodbudila, da naj posnamem video tudi na trenutno tematiko, na trenutno stanje v našem svetu. Zdaj smo januarja, torej traja skoraj da že eno leto, odkar smo zaprti. In morda ste tudi vi med tistimi, ki se sprašujete, kaj se dogaja, zakaj toliko časa traja, kdaj bo konec vsega tega, dovolj imam. Ja, vse to se čuti zelo močno v zraku, sploh ko so kakšne posebne energije, kakšni posebni planeti, ki vplivajo na nas. Zdaj v kratkem bo tudi retrogradni Merkur, tako da bo zadeva še malo bolj poglobljena, še malo bolj začinjena, bomo šli še bolj lahko notri v svoje občutke. Bi pa rada seveda vam povedala, kako jaz gledam na vse te stvari. Zdaj, če začnemo iz zgodovine, lahko v bistvu vidimo, da nikoli zares nismo bili svobodni. Pa ne govorim o tem, da bi bili morda zaprti kje, ampak o svobodi duha. O stanju našega duha. Zdaj, jaz sem se rodila v 70-ih letih in sem bila še pod socializmom, tako da vem, kako je bilo takrat, potem vem tudi, kako je bilo po osamosvojitvi Slovenije, ampak jaz osebno se v sebi nikoli nisem počutila svobodno, tudi ko smo bili v samostojni Sloveniji, ne. Vse to me je pripeljalo do tega, da sem začela raziskovati, kaj se dogaja, zakaj se počutim ujeto, zakaj ponavljam ene in iste napake, zakaj se vrtim v krogu. Ta začaran krog, veste, je nekako nek program, ki je vstavljen v nas in to že od rojstva. Mi vsi smo bili že ob rojstvu dani v nek svet in nekako ukalupljeni, se pravi, čujem, ukalupljeni v nek način življenja. Vse lepo in prav, ker določeni zakoni je dobro, da obstajajo in določeni dogovori, zato ker če ne bi bil velik kaos. Ampak znotraj tega se pa zdaj trenutno vsak od nas počuti, da pa še vedno ni to. Želimo si več, želimo dati sebe ven, želimo se izraziti. In ja, prav je tako, da se izrazimo, prav je, da se v bistvu spoznamo, kdo smo. Da bomo postali zares svobodni, bo treba nekaj narediti. Dragi moji, jaz vem, da je težko izstopiti iz cone udobja. Vem, da je težko spremeniti svoje navade. Vem, da je včasih rajši poslušamo svoj ego kot svoje srce. Ampak, če želimo izstopiti iz tega kroga ujetosti, pa ne te fizične ujetosti, govorimo o mentalni ujetosti, o ujetosti v naših navadah, v načinu delovanja, v naših, v bistvu, oklepanju naše bolečine iz preteklosti, o oklepanju zamer do drugih ali do sebe. To so najhujše, v bistvu najhujše omejitve, ki obstajajo. Vidite, te omejitve so vse znotraj nas. To ni zdaj zunaj nas. To, kar se trenutno dogaja, to je samo odraz naše notranjosti. Mi se sploh ne zavedamo, koliko smo mi sposobni, kakšne imamo možnosti, kaj nam je vse dano. Ja? Ne zavedamo se tega, oziroma zelo malo.
Jaz za sebe vidim, koliko sem zrasla recimo v zadnjih 20 letih, koliko velik stvari sem mogla spremeniti. A veste, koliko ur sem delala na sebi, da sem lahko v glavnini spremenila svoje delovanje, svoje misli, da odreagiram čisto na drugačen način. To ni prišlo čez noč, to so koraki. Ja, vsak dan en korak, vsak dan nekaj drugega, vsak dan kakšna nova stvar. Pa ne samo to, ampak tudi veliko, veliko zdravljenja, mojih lastnih občutkov, s katerimi sem že prišla na ta svet in kateri so mi bili v bistvu potem zaradi mojih izkušenj predstavljeni na moji poti kot izzivi. Brez teh izzivov jaz ne bi zrasla in prepričana sem, da tudi vi ne. Vsak večji izziv ti da en nov pogled, te brcne ven iz te cone obdobja, ker mi se ne bi nikoli premaknili. Res mi ljudje smo tako posebna bitja, zelo samodestruktivni in samo takrat, ko nas nekaj res brcne, urit, dobesedno, samo takrat se bomo premaknili. In zdaj ta situacija, ki trenutno, ki jo doživljamo, je ta brca, je brca v zadnjico, človek, zbudi se, dajmo pogledati širše, ja, kaj je še vse možno. Mi pa se vrtimo v enem in istem krogu, obtožujemo druge, kakšni so, iščemo teorije zarote, iščemo krivce drugje, odgovornosti, kdo vse je odgovoren, zakaj je tako. Napaka je, to je velika napaka. Jaz zase vem, da ko sprejmem odgovornost za svoje življenje, ko sprejmem odgovornost za sokreacijo tega, kar se trenutno dogaja, takrat se v meni v bistvu odprejo novi vidiki. Ja, razširi se mi moje dojemanje in vidim, da v bistvu sem tudi jaz sama ujeta. Zakaj je ta situacija? Jaz še vedno sem ujeta nekje. In potem brskam in pridem, ne vem, do nekih programov, do navad in potem delam na tem. Delam na tem, da to spremenim in to iz dneva v dan. Včasih moram biti pozorna cel dan na svoje misli, ker mi kar uhajajo, kar v neke čudne, brezvezne ideje ali pa razmišljanja. In to je v bistvu izguba energije. In jaz si zase želim, da bi bila svobodna. Ja, želim si biti svobodna, ampak tukaj noter, tukaj v sebi, ko čutiš ono, ko se vse ti odpre in ko veš, česa vsega si sposoben. Zdaj, da bomo res svobodni, se moramo tudi odvezati, veste. Odvezati se moramo od veliko, veliko stvari. Najprej od starega dela sebe. To je prvo. Od tega, da ne bo prišlo kar vse samo od sebe na pladnju, torej bo treba nekaj vložiti v to. Treba bo vložiti sebe, treba bo vložiti svojo energijo, zavedati se, da spremembe so možne, ampak ko bomo nekaj naredili za nje. Vse to, kar nekako mi si želimo znotraj sebe, vse to lahko dosežemo, če seveda riskiramo ta star način delovanja in se odpremo novemu. Ni lahko. Glejte, ta pot ni lahka, vam že zdaj povem. Jaz sem na tej poti že zelo dolgo časa in zelo velikrat mi je bilo zelo, zelo hudo. Zelo velikrat sem se znašla v velikih stiskah in zelo velikrat nisem hotela spustiti. Nisem hotela odpustiti. Držala sem zamere. Iskala sem krivce drugje. Ampak potem s časoma sem ugotovila, da to nikamor ne pelje, da se jaz nikamor s tem ne premikam, da jaz sem lahko še ne vem koliko v zamerah, pa ne vem kaj držim, da v bistvu škodim sama sebi. In to je tisto, veste, da zdaj spoznamo
Ja, kaj jaz delam samemu sebi? To je prva stvar. Kaj jaz delam samemu sebi? Kaj si jaz mislim o samemu sebi, o sami sebi? Kam vlagam svojo energijo večino dneva? Kje so moje misli? Kako delujem? Kakšna sem do sebe in do soljudi? Veste, to so prava vprašanja. Tukaj se vse začne. Pa lahko smo revni kot cerkvena miš, ali pa imamo milijarde. Nič od tega ni povezano z svobodo duha. Nič od tega, res ne. In res bi želela, da razumete oziroma da začutite to, kar vam zdaj govorim, zato ker je samo to pomembno na koncu. Ne? Veste, vi na koncu življenja, ko se boste vprašali, pa ko boste pogledali za nazaj, se boste začutili na srcu, boste začutili stvari, ki ste jih hoteli narediti, pa jih niste. Saj že zdaj, če se ozrete malo nazaj, pa si rečete, joj, takrat bi puno, ja pa kaj nisem to naredila, pa joj, pa mislim res, a bi me bilo konca, ne? Ne bo vas konc, sigurno da ne. Še bolj boste zaživeli, še bolj boste čutili življenje. Čutimo pa življenje takrat, ko smo iskreni sami sabo, ko smo povezani s svojim srcem, ko imamo mental, srce uravnovešeno, ko smo čisti, ko so naše namere čiste. Če se sprašujete, zakaj se vam trenutno dogaja to, kar se vam, naj vam sam povem, da vsi odgovori ležijo znotraj vas. Trenutno stanje, ki je okoli vas, je samo izraz vaše notranjosti. Torej je vse okoli vas vaše ogledalo. To je zelo težko za sprejeti, zato ker potem mi takoj pademo v krivdo, namesto da bi šli v razreševanje tega, da bi rekli, da bi iskali rešitve. Joj, kako lahko to spremenim? Kaj se mi dogaja, ziher sem ful slaba, kakšen sem, in tako naprej. Ne, napačno. Ti v trenutku, ko se začne spraševati, kaj mi okolica kaže, torej, to je nekaj v meni, išči rešitve, išči poti, ne vem, tisoče in tisoče tehnik, tukaj na spletu imate milijone videov na to temo, imate delavnice, imate knjige na to temo, ni da ni. Torej, izberite eno izmed teh vej, najboljše je eno, ker če jih je preveč, si pač izmešano, in delajte po temu načinu, vpeljujte nove navade, vpeljujte nove stvari v življenje. Žal vam bo, če ne boste tega naredili, res. Skoraj ste to dolžni sami sebi. Res, dolžni ste sami sebi, da zaživite. Pa ne samo prebirati od drugih stvari. Naredite nekaj. Že ena majhna stvar na dan bo naredila take velike spremembe, boste videli. Mislim, to je neverjetno. Jaz sploh ne morem opisati, koliko meni pomaga, ko jaz nekaj pri sebi spremenim, ko nekaj ozavestim in ko se mi potem tukaj v življenju vse poklopi. In jaz veliko sem vložila v to, da se mi potem na koncu poklopi. Čeprav zgleda, kot da se je to zgodilo tako čez noč, pa se ni. Ni se, zato ker je moja namera taka. In moja namera deluje, moja namera vedno deluje. In tudi vaša namera. Kakšno imate namero? Vprašajte se. Kakšno je vaše notranje, osnovno stanje? Kaj naredite zjutraj zato, da se boste bolj počutili? Ker je, veste, enaka količina energije se porabi za to, da vi nekaj naredite, neko spremembo v življenju, ali pa da se še naprej pritožujete. Ne vem, če ste to vedeli. Enaka količina energije. Torej, zakaj ne bi usmerili v lepše stvari? Se jaz vem, zakaj, Zakaj mi tako delujemo, je zelo dobro poznamo, te naše notranje v ozadju delujoče programe.
ampak ne bom o tem kdaj drugič povedala. Rada bi vas sam spodbudila, da začnete razmišljati, da začnete se spraševati, kdo sem, kaj si zares želim. Pa ne to, da se zdaj to ukine, ta trenutna situacija, zdaj takoj. Nisi treba tega želeti. Vi si samo zaželite to za sebe, da se jaz osvobodim svojih notranjih omejitev. In boste videli, ko nas bo vse več in več, ki bomo nameravali to znotraj sebe, se bo tudi zunanji svet avtomatsko spremenil. Dokler pa ne bomo videli tega, da smo mi znotraj sebe v svojem umu še najbolj omejeni, ne? Bo pa zunanja okolica oziroma zunanja dejavnost bo enaka, ne? Mi smo prišli zdaj v situacijo, v obdobje na Zemlji, ko je ta fotonski pas dviguje vibracijo Zemlje. To pomeni, da se energija viša oziroma vse hitreje vibrira. In mi potujemo v skladu s to energijo, ne? Torej, energijsko se moramo tudi mi naštelati na te energije. Kaj pa to pomeni? To pa pomeni, da je treba sam sabo, da je pri sebi treba nekaj narediti, da prideš na ta nivo, ne? Recimo, če si ti v zameri do nekoga, ne boš mogel priti do svetlobe v sebi. Ne boš mogel iti naprej, dokler ne boš spustil te zamere. Čisto iz mojih izkušenj vam povem, da ne greste naprej. Sigurno, da niti jaz ne moram iti naprej. Ja? Ko uspemo nekaj odpustiti, ko uspemo te zamere dati stran, potem se nam odprejo nova vrata in gremo lahko naprej. In tako mi potujemo navzgor, tako se mi kalibriramo s to energijo. Ja? Ne s tem samo, da o tem govorimo, da poslušamo druge, da ne vem, beremo. Ne, mi moramo ta preboj, ta dvig narediti znotraj sebe, z lastno energijo. Okay? Zdaj, kako to narediti, bom tudi drugič povedala, ne? Ampak vse malo, da upam, da sem vam dala zamisliti, no, da pogledate še z drugega konca, da ugotovite res, koliko ste krasni, no. Pa ne samo, koliko ste krasni, ampak tudi, koliko imate notranje moči. V bistvu, da se v vas skrivajo neskončni potenciali. In vse te potenciale lahko odklenete. S tem, ko se odvežete od nečesa starega, od nečesa, ki vam škoduje, ja, boste na drugi strani odklenili nekaj novega v sebi in sebe videli z drugimi očmi. Evo, to sem vam želela predati, res. Prav tako danes sem bila že zjutraj, ja, to moram povedati, to. In ja, upam, da ste začutili, ne sem slišala, ampak prav začutili te besede, ker vam res želim najboljše. In želim, da pridete v svojo resnico, ja? Ki lahko, da resnica ni vedno taka, ki si jo mi predstavljamo, ne? Ampak je čist nekaj drugega in prav je tako. Prav je, da si priznamo resnico in da živimo to svojo resnico. Evo ga. Jaz sem res želim, da pridete vase, no, tako, ja, in da iz sebe gledate stvari. Ja, nimam več kaj povedati, evo, res si sam to želim. In tudi zase si to želim, da sem čim bolj v sebi in da sem povezana, da sem uravnovešena in da znam uporabiti svoje res čarobne darove. Pozdravljam vas lepo in vam želim res vse dobro. Pa seveda se vidimo v kakšnem drugem videu. Lepo se imejte. Čau, čau.